Začeli smo igrati, torej pride kon v bar, že v nedeljo igramo za otroke prvo predstavo, nadaljujemo naslednji teden z deklico z vžigalicami in potem računam, da bomo vsak vikend igrali vsaj eno predstavo, če bo pa interes večji, pa tudi 2 ali pa 3, odvisno od samega interesa publike. Tako da vabljeni v Mini teater, kot veste, čokolade Mini teatra vas še zmeraj čakajo, tako da pred poletjem moramo pojesti vse zaloge, ker polet bomo jedli verjetno lučke, sladolede, tako da moramo pojesti vse te čokolade. Aha, kaj pa je kaj, si ravno omenil, čokolade pa lučke, sem se spomnila na lanskoletno ulico, dan križevniškega soseda, kako kaj s tem kaže, vemo zaradi tudi seveda korone. Mislim, odvisno, kakšne bojo omejitve, ampak mi vsekako računamo junija na križevniškega soseda. Letos se celo pogovarjamo o 2 križevniških sosedih, namreč prvi naj bi bil namenjen res samo stanovalcem ulice, in potem ta tradicionalni križevniški sosed konec junija, kot odprt s koncerti, z ostalimi prireditvami. Sicer, kot vidite, smo že začeli z ozelenitvijo, nasadili smo kar nekaj novih rož, jutri nadaljujemo s sajenjem, potem sledi v mesecu maju tradicionalno srečanje z veleposlaniki, namreč vsako leto organiziramo en dan, ko pridejo ambasadorjev, veleposlanikov akreditiranih v Sloveniji na našo ulico, prinesejo kakšno rastlino, da polepšajo našo ulico, in potem seveda računam tudi na literarne večere. Lansko leto se je izkazalo, da je bil interes za literarne večere res velik, ogromen, tako da poletje na Križevniški bo, jaz mislim, kulturno obarvano, pa seveda tudi upam, da bomo lahko kaj popili, kaj pojedli, se zabavali, skratka. Končno konec te nočne more v nekem. Upajmo, da je to dober znak, da bo precepljenost seveda takšna, da se bo začela umirjati ta epidemija, pa da začnemo mogoče novo sezono potem res bolj normalno, z več publike, kar pomeni več publike zato, da pokrivamo stroške. Ne samo, da v bistvu igramo zdaj zato, da igramo, pa da delamo še večje izgube, ampak seveda, da tudi pokrivamo stroške, da začnemo na nek način normalno živeti.